Oh my fucking god! Oi! Oi! A bi rad igral eno ful hudo brezplačno igro in s tem podporil tudi mene in moj kanal? Če te zanima, si poglej tole. To je igra World of Tanks, ki me spominja na čase, ko sem služil vojsko v tanku. In rad bi se jim zahvalil za sponzoriranje tega videa. Vrhunska brezplačna igra z epskimi tankovskimi bitkami. Na razpolago imate več kot 550 tankov. Realistične in masivne bitke, prelepe pokrajine in zgodovinska preciznost. Zberte svojo ekipo, naredite plan in uničite nasprotnike. Igra je popolnoma brezplačna. Podprite mene in moj kanal s tem, da si prenesete World of Tanks z linkom spodaj pod videom in s tem tudi dobite premium paket. Kaj vse dobite v premium paketu je? Britanski premium tank Excelsior, 250 tisoč kreditov, 7 dni premium akaunta, 3 premium huda tanka za uporabo v 10 bitkah. Promo paket velja samo za tiste, ki se registrirajo prvič. S tem, ko boste downloadali igro preko linka spodaj v opisu mojega videa, boste podprli mene in moj kanal. Želim vam uspešno igranje in na čim več zmag v bitkah. Jo, kaj zdaj, evo mene, spet sem nazaj, danes bomo delali video in sicer o električnih skuterjih. Tole tukaj v zadnji, kakor vidite, sem predstavil v lani in imate video nekje tam gor klikan en tak oblaček oziroma kvadratek in si ga poglej. No, tole je v bistvu skuter oziroma skiro, katerega se ne moram navaditi, da izgovorim. Električni skiro, katerega uporablja zdaj večinoma folka po svetu. To je klasika, tam je 400-500 vatov, gre do 25 na uro in je čist fajn, dokaj ne pride do kakšnega klanca. Ko pride do kakšnega klanca, potem je malo večji problem. A ja, pa še legalni so. No tole tukaj, kar vidiš zdajle, tole je pa hudičevo maslo ala AK Bestija, katero je pripelil moj brat in sem se rekel, da tole vam moram predstaviti. Ok, kva zdaj tukaj mi gledamo? Tole je tipični primer kitajske izvirnosti in tehnologije. Pri Kitajcih dobiš vse. Tole je v bistvu električni skiro firme Maikle in sicer model SS13. Kje boste to dobili? Kakor veste, na AliExpressu, na Alibabi in tako naprej. Kakor vidimo, tale električni skuter oziroma skiro je direkt iz avionskega aluminija. Pravijo iz avionskega, ne vem kva to sploh pomeni, ampak jaz kakor vem pri Kitajcih, pri njih je vsak dan drgač. Se pravi, ti lahko kupaš 10 istih izdelkov in vsak je narejen drgač. En bo dober delu, en nov dober delu. Zakaj? Ker oni dejansko delajo z materialom, katerega imajo na voljo. In mogoče ti rata, da dobiš dobro zadevo, mogoče ti pa rata, da ne dobiš dobro zadevo. Ok, kva spok je to en skuter? Jaz sem malo pogugnil in pogledal dejansko, kva je to za ena beštija. Če je tole recimo 300, 400, 500 vatov, je tole 4800 fucking vatov. Teža tega električnega skiroja je 55 kil. Maksimalna nosilnost tega skuterja oziroma skiroja je 150 kil. Gume so 13 solske in ima dva motorja, se pravi dva električna motorja, z razliko od teh navadnih, ki imajo motor spredi, tale ima spredi in zadi. Se pravi, to je dvojna moč. Baterije so tukaj spod, kakor vidiš, in so hudičevo težke. Vilce, kakor vidiš, so kot pri ta pravem motorju in so upside down. Tole me je čist fascinira. Ima celo troblo, ima celo dvojno močno LED luč, ki svet po noč kot pri norcih. Ima balanco kot neki motor in ima števc, na katerem kaže kilometri, baterija, koliko si kilometrov prevozu in stopnja moči. Na tej strani tukaj vidimo lahko klopimo en motor, se pravi, da ti sam zadan pogon dela, ali pa dual motor, da ti dela ta oba. To sem opazil pri hribu, ko sem šel na zgor. Eden me ni mogel povleči, ko sem prižgal drugega, je tale, ker je moja teža bila nazaj, začel kar vrteti. Tukaj imamo pa eko pa turbo, to ti sama kmečka pamet pove, da če je eko, da pač špara, da greš lahko daleč, če daš turbo, da greš pač hitrej. Tukaj imamo pa troblo in sprižik luči. Bremze so disk bremze. Tole so dejansko pobrane iz kolesa. Meni se zdijo malo švoh, fuspoh, da je pretenek tale disk, ker se je v bistvu spredi že zvil in škripajo k prnorcih, pa še primejo k prnorcih. V bistvu spoh ne moraš tako regulirati, da bi malo bremzil ali pa da bi ful bremzil, ampak malo ful. Kakor vidite, ima tukaj tu tačko, pa ima dejansko amortizerje. Teli zadnji amortizerji so bolj krep, ker dobesedno jih zabija, sprednji so pa kar cool. No, zadnji imamo pa tudi lučko, kjer je štop lampa,
позицијска лампа, тоа се као неки жмигалци, чиправо јас не видам нобених жмигалцов, па туки ја спадма една така ледица, која проецира туки таке две рдечи черте, да си поначе боль виден. Конечна хитрост е 80 км факи на ура, па ба е надиш 80 до 100 км ренджа. Се прави скоро да приеш до Порторожа, мес мал филаш, се прави, че хочеш од 0 до 100, е там ене 3 до 5 ур, и па дејанско лак приеш до Порторожа па назад. Је па рез да е па моје толе фан фурат тут на кршна Македаму, умесо се сер таке бал слайкице, ампак моје фул велки оторе, и по беседах мојега брата прави да е толе нурија. Но, зејам па ми толе спробат се мал запелат да видимо дејанско како толе сплох пичи. Vse kamere sem porabil, tako da sem kar rekel, da bom s telefonom posnel, da vidite dejansko, kako tale moj setup zgleda, da lahko vse to skup spravim na YouTube. Safety number one priority, tako da sem se jaz dejansko oblekel ko za motor, ker tole čudo gre kar dosti hitro in če fukneš njim si gotov. Tako da, varnost je vedno številka ena. Pa gremo. Malo je neroden takole s čelado se furat, ampak ja. Zdaj se ne vem, če vi slišite, ampak se ful sliš dejansko zvok. Tukaj imamo gaz, tukaj imamo bremze, ajde, pa gremo en krogac se zapelat. Zdaj tukaj imamo, aha, leva je desna, leva je zadnja bremza, desna je pa sprednja bremza. Vidiš, gaz ima tako, da v bistvu, kaj da bi vlekel eno zajlo. In vožnja po Makedamu je čist easy, v bistvu nekaj tazga, tako kaj da bi bilo čist normalen, zadnja bremza. Predna pa ne bremza, ne blokira. Ok, gremo v izi tle. Pa zakaj se ne bi šel kar po šumi tlele. Opa, zdaj imamo na zadnjem pogon. In vidiš, zadnjem pogon vuče ko konj. Oziroma, vse mislim, da znam, je. Zadnjem pogon, pritisnemo gum. Zdaj pa sprednjem pogon. Ujoj, razlika je očitna. Viš pa me zima, bo šel gor po klancu. Ajde, vidimo. Test. Oh my god, stari, vuče ko konj. Vidi ga, vidi ga, vidi ga. To je ta moj klanc, ki gre nas vsako jutro gor. Testing, gleda, smijem ustavljati se in ga kr na zadnjo vleče, se mora kr... Dobroj parit! Oh shit, kamera mi je padla. Ampak ja, mislim, da smo dokazali, da gre dejansko po klancu na zgor. Tale klanc je ful strm. Ni to kr neki, da už mislo. Upam se nam razbol. Ujaz gaz, testing konja. Mi je zbremzal. A veš. Se pravi, lahko veš ko zafro, sam je problem v tem, da ima v bistvu kratki hod. Kratki hod ima tega amortizerja zadnjih zabija. Vidite, da je to cheap shit kitajski, tako da vam ne bi priporočil, da to počnete. Ampak ja, pozna se, da spredom pa zadnjem vlečete. To ni ono tako, kot prnava. Znaš, koliko se pozna, če daš v bistvu, daš stopnjo 1 ali stopnjo 2, 3, pozna se ful. Bom jaz kar šel v easy, eko, eko mode, gas, eko gas, potužil buče kukon. Je pa zanimiv, tako ful je visok. Ful si visok, res, tole se jaz dejansko ne bi upil brez opreme, sploh furat, ne, da bi zdaj neki, ni to glih koloska, da ti lahko skačeš kot po fuku. Sam gre, stoj, gre, lahko slajdeš, jaz zadnji amortizeri zabija, veš, mali premali hod. Ajde, mi vidimo, ko to kje vuče, ajde, ajde, gas, biješ mali pogič, to do konca, ajde, 33. Kaj je to? Moram da to mogu 2. Oooo, zdaj pa krv leča, lega, lega, lega! Do 3.50! Šup, what the fuck, stari! Shit! 3.30 je bila meja per mogu dena. Ti se zabavaš. Čakaj, to je istok. Evo jedna, gaz, mogu dena. Aha, se pravi, to su tako u bistvu lebli. Lebli, evo ga, 3.30 je mogu dena. Mogu 2! Priči ka prfugnu. Viješ, čim isklopam spredan pogon se prvo čut. Prav čut se, kako neha vleč. Moj zadnji pogon je bolj za, kako bi rekel, drift. Hajde gre druga stopnja. Gre, bo te vleče, stari. Čuteš, kako spredan pogon vleče. Ej, tole je fun, stari. Sem dok se ta kitajska jajca se ne prolomio nekje, ode še moja jaja. Ovo se bolj nazaj nagar, kole, a veš? Nazaj, da imaš ravnotežen. Nazaj, on piči, gotu, gotu. Oh my fucking god! Oj! Oj! Kamera, vse je padalo. Vse je fuknal do, vse je popadal do. Kitajsko sranje, viš, odloma se. Zato se donira, če ti všeč moji
kanali moje delo, gled to stane, velik truda, editenje, povanja stvari, ful bi si rad kupil dron, pa jeba z narjem, tako da zdaj mi je zjebal števca, zdaj ne moram več pomeriti, kako to leti. Zdaj le smo popravili, oziroma tukaj je bil še en tak višji nosilček in se je odlomil, je pa skuter cel, jaz sem še cel in gremo naprej. O, kar čutiš, ko spredna, spredna kolo vleče, stari, čupo, a, muha direkt, jebem ti, kje si mi se zdaj najdla? Ajde, gaz do kraja, ajde, ravnina je zdaj kogre. 40, 50, ajde, 60 na uro, evo ga, zdaj pa konč. Moram kočit, kočit moram, jeba. Jaz gledam dol na kamero, če snima ali ne snima. Budalo, gledaj levo, desno, poginčeš. Bježi, mačko, bježi. Zadnji amortizeri spoh ne delajo. Ajde, gaz, do konca. 90 na uro, idemo. Tole je bilo kar nevaren. To je res ta prava beštija. Piči. Oh my god. Gaz do konca, evo ga, 50, 52, želi timo, 35, 86. 56, idemo. Fuck. Čes, bam. Kar bi se razbal! Oh my god! Koliko sem rekel Kitajci, stari? Že začel neki srat. Že začel neki srat, že ne dela. Opa! Jaz mislim, da je to bil zdaj ta prav test Kitajca. Jajca od Kitajca, tako je začel. Neke čudne vibracije, zgubo je moč. Pa kva sem naredil, sami ste videli, en krog. Zato jaz dejansko ne priporočam, da kupite tist, kar ne morete izgovoriti. To si jing, jung, bung, šiung, to se ne kupuje. Hvala lepa za ogled, zdaj pa upam, da se sem pregrel, ker če ne mi bo vrtu bo. Aj, čas. Podprite mene in moj kanal s tem, da si prenesete World of Tanks z linkom spodaj pod videom in s tem tudi dobite premium paket.